sama v svojem življenju še nisem naredila vsega, kar si želim, sem pa preživela marsikaj. Moja zgodba sega nazaj v leto 2010. Takrat sem imela 16 let in teh Sweet 16 mi je obrnilo svet na glavo. Pa če začnemo na začetku. Vse svoje življenje sem se ukvarjala s športom. Trenirala sem plavanje, a kar hitro sem se iz vode preusmerila na sneg in začela z deskanjem na snegu. 11 let sem bila stara, ko sem prvič stopila na desko in takrat sem bila ena izmed redkih deklet, ki se je odločila za ta šport. Zato sem trenirala večinoma s fanti, ampak s trenerjem na čelu smo bili ena super ekipa, ki je hitro začela dosegati rezultate. Trenirala sem vsak dan, tako po zimi kot tudi po leti, praktično sem živela za deskanje. Moje življenje se je odvijalo na snegu in vsi spomini, tako dobri kot slabi, me vežejo tja. Na državnih prvenstvih sem se vedno znova pospela do medaljnih zmag, tekmovala sem tudi v avstrijskem pokalu, evropskem pokalu, mladinskih olimpijskih igrah in tako naprej. Uspelo mi je marsikaj na športnem področju, pa nikakor ne brez težav. Ves čas, že od malih nog, sem imela velike težave z glavoboli. Moja prva beseda, kot pravi moja mama, je bila tum-tum. To pokoroško pomeni tumasto, neumno, zato so si vsi predstavljali, da sem s tem želela povedati, da je nekdo naredil nekaj neumnega. Ampak ko sedaj pomislim nazaj, sem se samo tokla po glavi in spuščala neke zvoke, ter verjetno želela povedati, da me boli glava. Z glavoboli sem se borila na tisoč in en način, pa nobeden ni učinkoval in na žalost sem živela z bolečino. Obiskovala sem razne zdravnike, nevrologe, ki pa so bolečine pripisovali nekim naporom povezanim športom. Nevrolog, ki me je prvič pregledal leta 2004, je dejal, češ, ja, nekje pa se mora poznati. Če si pridna v šoli in uspešna v športu, nekaj pač mora biti narobe. Tenzi si glavoboli in pa napetost je še dejal in od takrat naprej moji bolečini so več malo resno. Dokler nisem proti koncu 9. razreda osnovne šole, te bolečine postale tako zelo močne, da sama nisem mogla ničesar več. Nisem jedla, ne pila, samo obležala sem. In takrat sem me prvič poslali v bolnišnico. V neudobni postelji sem ležala kar nekaj časa, naredili so veliko preiskav, meningitis, borelioza, kri, vse je bilo ok. Ampak ves čas sem pa pravila, da pač čutim nekaj v glavi, da mi nekaj pritiska na lobanje. Odgovor zdravnikov je bil, da pač nimam ničesar v glavi, ampak zato, da bom jaz pomirjena, lahko grem na magnetno resonanco. Zdaj si vemo, kakšne so čakalne vrste v slovenskem zdravstvu in preden sem jaz prišla do magnetne resonance, me je glava že nehala boleti. Uživo se spomnim dneva, ko pa je prišla moja mama v šolo, na obrazu je skrivala strah, pa ga ni mogla skriti. Rekla mi je, eno malo pikico so našli, na slikah pa greva še enkrat pogledat, kaj je. Mislila sem, da gre enostavno za nek prah na napravi, a ko smo se pripeljali v klinični center, me je hitro srečala realnost. Ja, punca, ta je tumor pa treba odstraniti. Je rekla zdravnica in enostavno nisem dojela, kaj. Tumor, kaj to pomeni? Nisem se niti zavedala situacije in takrat je nastopil največji kaos v mojem življenju. Vse se je začelo odvijati tako zelo hitro, z neko nadnaravno hitrostjo. Pa hvala Bogu, da se je. Saj je v tej situaciji bil kaos in pa hitrost, nekaj najboljšega, kar se mi je lahko zgodilo. Zaradi tega sem lahko ostala pozitivna, ker nisem imela časa razmišljati o tem, kakšna je moja diagnoza in kaj se lahko gre narobe. Enostavno nisem razmišljala o ničemer drugem, kot pa o deskanju. Deskanje mi je bila tista zadnja bilka, ki me je držala, preden sem padla v brezno depresije. Želela sem si samo trenirati, zmagovati in tekmovati. Hvala Bogu za to, moja mladost, moja navihanost in pa najstniško naivnost in hvala Bogu za kaos in zmedo. Ter hvala Bogu, da takrat nisem imela pametnega telefona in pa internetne povezave, da bi lahko pogooglala, kaj moja diagnoza pomeni. Ker Google vedno ugotovi, da bomo umrli, pa če imamo samo angino, vedno najde pot do tega, da je naša bolezen smrta. In takrat tega resnično nisem potrebovala.
Zaprla sem se v svoj mali pozitivni svet v tej zmedi. Počutila sem se v sredini nekega vrtinca. Vse okrog mene se je vrtelo in dogajalo, jaz pa sem le varno opazovala, kako hitro vse poteka. Kar naenkrat je prišel dan pred operacijo, takrat sem ležala na nevrokirurškem oddelku in do mene je prišla zdravnica z standardnimi listi, ki jih moraš podpisati pred operacijo. Kdo je bil že operiran, ve, da pač ti prinesejo en velik kup papirja, na katerih piše, kaj se lahko gre narobe, kakšne so možne zapleti in ti se pač s podpisom strinjaš. Sama sem to brala in se sem strinjala. Mama je podpisala in jaz sem se obrnila k zdravnici in pa je vprašala, kdaj bom pa lahko spet stala na bordu. Takrat me je sprve prebila, deklica, ti veš, da mogoče sploh ne boš nikoli več hodila. Takrat me je pa zadelo. To je bil trenutek, ko sem se začela zavedati. Razbila je ta moj pravlični svet in me kruto prebila na tla. Še vedno sem poskušala ostati pozitivna, toda vedno bolj sem se zavedala resnosti moje bolezni in pa kompliciranosti operacije. V moj mali namišljeni svet je vdrla realnost. In hvala Bogu, da me čakala samo še ena noč pred operacijo, da je zopet nastopil ta kaos in mi vrnil moj pozitiven svet. Moja operacija trajala 7 ur, operirali so me 3 nevrokirurgi in ko sem se zbudila, je sledil šok. Ni bilo tako enostavno, kot sem si mislila, da bo. Ni bilo brez bolečin, ampak so bile bolečine samo še hujše. Sledilo je okrevanje in pa počasno sestavljanje mojega telesa. Dolgo časa sem samo ležala, glave nisem mogla niti dvigniti iz postelje, sedeč položaj se mi je zdel nemogoč, kar še lahko je. Ko sem se zbudila, sem videla dvojno, ker je bil moj tumor okrog vidnega živca in so ga med operacijo razdražili. Videla sem torej 2 sliki, vsako s svojim očesom in zato so mi pokrivali eno oko. Ampak kaj kmalo sem se mogla privaditi na gledanje brez preveze in to je bilo mučno. Takrat sem počasi začela izgubljati energijo. Takrat se je začel rušiti moj pravlični svet. Nisem želela biti brez prevezanega očesa. Nisem želela več trpeti te bolečine, ker pač ni bilo prijetno. In upirala sem vse temu in moj upor se je nadaljeval, tudi ko so me začeli postavljati v sedeč položaj. Bila sem omotična in utrujena že samo od tega, kar sem sedela. Ampak začela sem se zavedati na neki točki, da je to zgolj za moje dobro. In moja družina, najbolj moja mama, so me prepričali v to, da je to treba dati skozi. In kaj kmalo se začeli kazati rezultati, začela sem gledati brez prevezanega očesa, hitro so me posadili v invalidski voziček in kaj kmalo sem tudi začela hoditi. Zopet sem stopila iz tega depresivnega obdobja v svet pozitive in pa nasmehov. Zopet sem hodila. Lahko sem šla na sprehod po hodniku. In začela sem ceniti vse te malenkosti, ki se nam zdijo, da so samo vrlo, pa niso, so en velik dar. Ko sem ležala v posteli, takrat še nepremično, sem se začela zavedati tudi to. Ni šport vse v mojem življenju. In niso moje noge edini sposobni organ na mojem telesu. Niso. Začela sem razmišljati o svojih drugih sposobnostih. O svojih interesih. In spoznala sem, da deskanje ni ena in edina stvar, ki jo lahko počnem. Imam usta in imam jezik in lahko govorim. In ko nepremično ležiš v posteli, začneš govor resnično ceniti. Govor je nekaj najlepšega, kar nam je dano. Svojega glasu nisem nikoli tako cenila, kot sem ga začela ceniti takrat. Tako sem se počasi preusmerila od deskanja k govoru. Začela sem delati na radiju, leta 2012 sem postala urednica in voditeljica mladinske oddaje na Koroškem radiju, zdaj delam kot urednica in voditeljica študentske oddaje. Začela sem urediti tudi prireditve in delati na manjši televiziji. Leto sem postala tudi urednica FDV-jevca. V glavnem začela sem uporabljati atribute, ki so mi poleg deskanja bili dani. Sedaj še 2 leti učim tudi
v šoli smučanja in deskanja ni trokape, tako da sem še vedno v stiku z desko. Še vedno sem v stiku s snegom in delam tisto, kar imam rada, predajam pa znanje, ki ga imam, na nekoga drugega. Ker če nisem jaz, lahko nekdo drug. Plan A je pa navadi tisti najboljši možni plan, ki si ga v življenju ustvarimo. Plan A pa navadi sledi in stremi k najbolj idealnemu cilju in življenju. Toda ne pozabite, da včasih obstaja tudi plan A+, ki plan A močno prekaša, ki je neprimerljivo boljši od plana A. In še to, da če ne doseže svojega cilja, če ne doseže svojega plana A, ni tragedija in ni konec sveta. Moraš pač igrati s kartami, ki so ti dane, postaviti nov cilj in slediti novim sanjam, pa čeprav drugi. Ker dober igralec ni tisti, ki zmaga z dobrimi kartami, temveč tisti, ki zmore zmagati kljub slabim kartam, ki so jim namenjene. Hvala.